vsak čas med tem, kar vi doma sami vadite. A ja. Ja, na vas pa res nisem pomislil. Jo, presenečena vprašanje, če bi daj pomislil tudi na me. Tipično moško. Najprej me je nabrisal, potem je pa pobrisal. Kaj pa vam je? No, za začetek se lahko samo zimova v ritmu glasbe. Pretežek sem. Čakaj, o, ruk, o, juj. Kaj pa je? Zgleda, da je tudi meni nekaj škrpljeno. Dva, tri, štiri, da te vidim. Dva, tri, štiri. Pa vi hitite, no. Štiri. Bordo rdeča, terakota, koralno rdeča. Offside. No, sprašujem vas, kaj je to opisaj. Ne bom se oglasila. Najprej bom štila do 10, šele pa se oglasim. Naj bo malo živčen. 1, 2, 3, 4. Halo, halo. Vse najboljše za te. O, na dne, kakšna lepa čestitka. Je, dejva ga. Dejva ga. Pa kar na seks. Se vi lahko tudi po požirkih, če jih preveč. A se da ples! Sam še minutko, no se je pomno. Je že cel dan badr, pa nisem zmatra. A ste tako stara? Kako si vi dovoljte? Ne, oprostite, nisem tako mislil. Na kog se stavim? S tebi je pa res žal, da se stop ustopil. Kdo mi je rekel, da sem odcvetela? Da je prišel že oktober? Puškin! Ejoj, da so vrane odletele. V ranah pa jaz res nič nisem rekel. Ja, pol ti pa mogu reči najstniško mlada Jumfarca. Pogledat sem prišel, če ste v redu. Že 2 tedna vas ni na spregled, pa na telefon se ne oglašate. Ja, zakaj bi se pa, da bi spet poslušala vaše žalitve? Ne. Prišel sem se vam upravičati. A veste, vse te plesne šole se nisem upisal samo zrad srčnega tonusa. Sem to takoj zaštekala. Ja, tudi jaz sem takoj zaštekal, da nimam nobenih šans. No. Vam moškim je zmeri lažji kot nam. No. Naj bo star ali mlad, ma posluh ali ne, zmeri se kakšna trapa najde. Ne, drugi plešejo po pravilih. Mi glasbamo pa plesala tako, kot nama paše. Glejte, imate svoj ritem, jaz pa svojega, pa kaj? Pa kaj, če nas vnes gleda, da sem 14, pa 14, 49, pa... Če majčka? Ja, no, pa kaj, no?